A je Tajska še toliko poceni, kot vsi pravijo? V tem vlogu ti razloživa čisto vse stroške, ki sva jih imela na najnem poročnem potovanju 3 tedne po Tajski. Vse kategorije bojo podprte s konkretnimi primeri, od prenočišč do hrane in pijače in seveda slavnih tajskih masaž. Za potovanje po Tajski sva si vzela 23 dni. Pot do tja nama je sicer vzela približno en dan pa pol, kar pomeni, da sva v bistvu na Tajskem imela celih 21 dni oziroma 3 tedne. Najina pot se je vila vse od glavnega mesta Bangkok pa do ikoničnih tajskih otokov. In sicer bolj natančno začela sva s 3 dnevi v Bangkoku, nato se premaknila malenkost bolj severno v Chiang Mai. Tam sva preživela 4 dni. Po 4 dneh se je najina pot nadaljevala do mesta Pai, kjer sva preživela 3 dni. In zatem sva se odpravila na otoke. Začela sva s Phuketom, kjer sva preživela 4 dni, nato sva nadaljevala na Koh Lanto, kjer sva preživela 3 dni in vse skupaj zaključila v Krabiju z 4 dnevi. Če vas zanima več in če bi radi videli, kako je celotno potovanje izgledalo, lahko na najinem YouTube kanalu najdete že zaključeno popotniško serijo vlogov po Tajski. Delala sva počasne premike, ker sva potovala s kar veliko prtljage. Tajska je bila v bistvu namreč najin le malo daljši postanek pri selitvi na Novo Zelandijo. To je torej tudi pomenilo, da v bistvu nisva potovala z backpacking kruzaki, kar je ponavadi običajno za Tajsko, ampak sva potovala z 2 velikimi kovčki, kamor sva spakirala celotni najini življenji. To pot bi se sicer dal narediti tudi v krajšem obdobju, če bi seveda imeli večji tempo potovanja. Zdaj, to vse skupaj razlagava samo zaradi tega, da imate majčkeno ozadje, ker tudi za naj ni tipično, da potujeva s toliko veliko prtljage in posledično si zelo počasen, tako da ja, pot se da veliko hitreje opraviti, je pa seveda tempo potovanja višji. Preden pa gremo na posamične kategorije, še te osnovne stvari, se pravi na Tajskem uporabljajo valuto tajski bat. In pretvornik z evrom je za 1 evro dobi 37 batov in trenutno ta pretvornik še vedno velja. Začnimo kar s prvo kategorijo in sicer prenočišča. Za vsa prenočišča sva midva odštela 980 evrov za oba, za celotno potovanje. Midva sva nekako spala kar v boljših hotelih na Tajskem, sva pa v bistvu pri vseh prenočiščih imela vključen tudi zajtrk. 20 noči sva preživela v hotelih in v povprečju nam je to prišlo 49 evrov na sobo na noč. Zdaj, eno noč sem sicer preživela na spalnem vlaku, tako da to ceno upoštevala raje potem pri prevozih, čeprav v resnici je nekako 2 v 1, prevoz pa še prenočišče, tako da več o tem malo kasneje. Nočeva vas prestrašiti, namreč Tajska je lahko tudi izredno poceni. Sploh, če recimo hočete spati v hostlih, te lahko dobite res za ful poceni. Morate le razumeti, da to je bilo najino poročno potovanje in nisva res potovala na low budgetu. Hotela sva si malo več privoščiti in imela sva res tudi boljše hotele. Recimo na Koh Lanti tisti je bil ful lušten, sva imela prav tak bangalovček oziroma prav hiško na plaži z ful lepim pogledom na morje. Čisti beachfront. Je pa v bistvu Tajska ful fajn za tako, tudi lahko rečemo, bolj fancy potovanje, ker konec koncev 50 evrov na noč z vključenim zajtrkom spet ni nek ful velik denar, tako da se kar zelo splača. Duš se je ustal. Sred snemanja. Super, evo, lih monsunsko obdobje. Ja, kar povejem. Ne omenva še to, da midva sva potovala v bistvu v oktobru, kaj je ravno na koncu monsunskega obdobja. Verjetno, če bi potovala v sušnem obdobju, ki je v bistvu visoka sezona, bi bile cene hotelov višje. Pončeva, tvoja najljubša kategorija, napovejo. Hrana in pijača, itak. Za v bistvu 3 tedne potovanja sva midva skupno odštela 470 evrov, kar je v bistvu nekje 11 evrov na osebo na dan. Hrana je na Tajskem lahko izredno poceni. Sploh recimo, če jeste street food, tam lahko najdete obrok že za 1 evro. Na porcijo, kar je ful poceni. Morava reči, da midva sva na Tajskem jedla kar dober in mar zdaj sva si privoščila tudi kakšen koktejl ali pa pivo, sploh ko sva bila na otokih. Zdaj, iskreno, da bi se ful merkala pa ful šparala, pri hrani se pač nisva. Pa v bistvu kljub temu ni celokupno nanesla neka ekstremna vsota denarja. Je pa res, da v bistvu celotno nekako prehranjevanje je bila mešanica tako lokalnih restauracij kot street fooda in na drugi strani nekih malo bolj fancy restauracij, ki pa so tudi dražje.
Dajmo si pogledati nekaj konkretnih primerov. Večerja v Bangkoku, 2x pad thai in 2x pivo, naj je prišla 10 evrov. Kokos lahko recimo dobiš že za okoli 1 evro. Mal bolj fancy, čisto evropski brunch v Chiang Maju je bil 24 evrov za oba. Kosilo v lokalni restavraciji, 2x glavna jed plus 2x Coca-Cola, je bila 4 evre, slavni toast v 7-Eleven, ki je super za kakšno malco ali pa večerjo, je bil 80 centov, 2x pivo na Cabaret Showu 5 evrov, večerja v plaži, 2x glavna jed plus 2x koktejl je bil 15 evrov. Edina stvar, ki je malo tečna, je, da je pač treba ustekleničeno vodo kupovati. Ampak dobro, se je to za tretji svet načeloma je kar normalna stvar. Zdaj, v bistvu to, kar so midva vode, zapravila za vodo, je v bistvu že vštet v končno ceno, je pa načeloma cena v trgovini tako, dokaj poceni. Sploh, če kupujete v trgovini, a tam se definitivno najbolj splača. Tretja kategorija, vstopnine. Za raznorazne vstopnine, ekskurzije, doživetja sva midva skupno odštela 500 evrov. Morava reči, da sva na Tajskem kar veliko videla in doživela. Zdaj, treba je vedeti, da načeloma na Tajskem se vse plača. Pa ni važno, je to samo neka majhna vstopnina v tempelj, za naslab, za pohodek. Pač večinoma se res vse plačuje, ni pa to zelo drago. V kontrast s temu pa so potem celodnevna potovanja oziroma ekskurzije, ki pa so lahko ekstremno drage, sploh če se ne boste pogajali za ceno. Domačini vam bojo vedno dali oziroma pretirano ceno vam bojo ponudili in to morate obvezno zbirati. Tako da fantje, to je vaša naloga, pejte se pogajati, kada ste na marketu in lepo to ceno postopoma zbirajte dol, dokler ne pridete do neke vrednosti, ki je sprejemljiva. Lahko pa tudi prej pogooglate na Google, koliko približno se plačuje za take stvari. Dajmo si še tukaj pogledati neke konkretne primere. Vse naštete cene veljajo za eno osebo. Vstopnina za Kraljevo palačo v Bangkoku je prišla 13,50 evrov. Audio vodič je bil 2,70 evra. Vstopnina za ležečo budo je bila 5,40 evrov. Šla sva tudi na floating market in pa train market, to je prišlo 20 evrov. Paddle boat na floating marketu je bil 2 evra. Za tempelj sva recimo odštela 1,30 evra. Ekskurzija s slončki, ki smo jih futrali, božali, umivali, je prišla 46 evrov. Cooking class poldnevna ekskurzija 21 evrov. Vstopnina za tempelj 80 centov, Cabaret Show je bil 10 evrov, yoga class 8 evrov, razgledna točka v Paju 50 centov, vstopnina za slab 2,70 evra, Bamboo Bridge vstopnina 80 centov, potem sva šla na celodnevno ekskurzijo na James Bond Island, to naj je prišlo 57 evrov, šnorkling ekskurzija, kjer smo se šli potapljati, je bila 40 evrov, vstopnina za pohod na razgledno točko 5 evrov in vstopnina v nacionalni park in pa ogled slapu 11 evrov. Četrta kategorija. Premikanje. V glavnem, za premikanje po Tajskem oziroma za javni prevoz sva odštela 534 evrov za 2 osebi. Zdaj, tukaj velja eno tako splošno pravilo. Se pravi, na Tajskem javni prevoz ni glih poceni. Torej, več kot se premikaš, dražje bo. Oziroma nekako povprečna cena potovanja na dan se ti bo bistveno zvišala. Pa pač s tem javnim prevozom mislim na splošno ves prevoz, tudi če je taksi, ker načeloma ni javni prevoz. Midva sva se premikala praktično po celi Tajski. Pristala sva v Bangkoku, potem šla na skrajni sever in potem še na jug države. In tekom najnih 3 tednov sva v bistvu koristila praktično čist vse možnosti prevoza. Ne našteva nekaj konkretnih primerov. Avtobus Bangkok iz letališča do centra mesta 1,60 evrov. Spalni vlak v prvem razredu iz Bangkoka do Chiang Maja 35 evrov na osebo. Iz severne Tajske na jug sva letela kar z letalom. Let karte z nizkocenovnikom iz Chiang Maja do Phuketa 132 evrov na osebo, vključena pa 30-kilogramska prtljaga. Vožnja s trajektom po Bangkoku manj kot 1 evro. Velikokrat sva šla tudi na Grab taksi, isto kot Uber v Ameriki, plačaš odvisno od kilometrov, ki jih narediš. Midva sva ponavadi plačala manj kot 5 evrov na vožnjo z avtom. Avtobus iz Chiang Maja do Paja 4 evre na osebo. Mislim, je z razlogom toliko pocen, ker to je adrenalinska vožnja ob enem, tako da v bistvu zastonj dobite še tako roller coaster ala kaj je ta? Gardaland varianta. Blue Tornado, se splača iti. Ne, pejte pogledat vlog, to je ludilo. Najem enega skuterja na dan od 4 do 6 evrov, odvisen kakšen skuter izbereš, pač govorimo o kakovosti. Bencin pride okrog 1 evra na liter, če ga kupaš pri lokalcih v flaši.
Prevoz iz Phuketa na Koh Lanto, minibus plus trajekt, 40 € na osebo. Ja, vse opcije so porabila. Kar se da. Dobesedno vse. 5. kategorija, drugo, kar res nisva imela pojma, kam ne vključiva. Tako da je vključen klelen pod drugo. Za vse to sva odštela 272 €. Zoba. Zdaj, tlele not pridejo stvari, kot so sončna krema, repelenti za komarje, dovolilnica za let dronov, masaže. SIM kartice, frizer. Pač praktično res ena taka najnažji klasična ponconč kategorija, ker noter namečeš vse, kar ne veš, kam dati. Verjetno bo lažje, če spet naštejeva kar nekaj konkretnih primerov. 38 € naj je prišla SIM kartica za 60 GB prenosa podatkov. 28 € je bila recimo manikura in pa gel lak zame, pa pedikura za Aleksa obenem. 11 € je naš ponč dal za frizerja. Masaže tajske 60 minut celo telo pridejo nekje med 6 do 10 €. 10 € sva recimo dala za pranje najnih cun, ki je bilo nekje 6 kg, se mi zdi. 10 € recimo pa je prišla tudi pedikura z lakiranjem. Zdaj, posebna kategorija po to odstalo pa je še stroški drona. Zdaj, vsi mi, ki nekako se skušamo držati teh pravil in regulativ, tudi prijavljamo svoje drone v tujih državah. In Tajska ni nobena izjema, oziroma tlele še celo, tako vam bom rekel, je zelo priporočeno, ker lahko pristanete v zaporu tudi do 5 let, če vas dobijo ilegalno leteti. Zdaj, kaj to pomeni, da ilegalno letiš? Najprej bom povedal cene, pa bom pa razložil cel ozadje. V glavnem morate plačati najprej eni agenciji 6,50 € in ta drugi agenciji 43 €. Skratka, prva agencija je kot neka nacionalna broadcasting, pač za televizijo in radio varianta. No. Ker imaš pač kamero gor in ker snemaš po državi, to spada po njihovih zakonih v eno posebno kategorijo in to boš pač plačal. Okay. Druga agencija je pa v bistvu ta letalska agencija, se pravi, ki nadzoruje lete v državi in ker pač imaš vrčoplan in ker letiš, moraš tudi to plačati. Zdaj, dobra stvar je, ker v bistvu sta zavarovanje za drona v tujini oziroma prav pri njihovi zavarovalnici in to dovoljenje za letenje nekako povezana, tako da v bistvu plačaš eno stvar, pa dobiš oboje, čeprav moraš pa dva različna formularja izpolniti. Ampak ja, no, samo to, da imate malo ta backend. To je pač čisto zakompliciran. Skratka, 50 € naj je koštal naj bomber do dron, da je sploh lahko letel. Hvala, Cindy, to si zelo lepo poenostavila. 6. kategorija, letalske karte. Za letalske karte sva midva odštela 767 € za oba. To ceno bova midva zdaj tukaj samo omenila, ne bova pa v bistvu to upoštevala pri celokupnih stroških. Zakaj? Ker je bila v bistvu Tajska le nek daljši postanek pri najini selitvi na Novo Zelandijo. Vzela sva torej le enosmerne karte in letela sva v bistvu s Qatar Airways. Za to sva odštela 383 € po osebi. Je pa v bistvu v to ceno že vključen let, prtljaga, hrana in pa sedeži. Letela sva Zagreb, Doha, Bangkok. In morate razumeti, da dandanes so enosmerne letalske karte veliko dražje, kot pa v bistvu povratni leti. In če nekako letite iz naših okoliških letališč in pa če ste dosti prilagodljivi z datumi, lahko najdete v bistvu povratne letalske karte za Tajsko že nekje za 500–600 € po osebi. Pa smo prišli do trenutka, ki ste ga zagotovo vsi čakali. Pončas, pripravi drumroll. Bom slabo blizu, da je lažje. Pa ne, če sem mislila, da oglašam. Koliko so naju prišli celokupni stroški potovanja po Tajski, torej za celih 21 dni, ki sva jih preživela na Tajskem, in pa v bistvu brez letalskih kart. Zato sva odštela 2755 € za 2 osebi, oziroma na okroglo jurja 400 po osebi. Drago ali ni drago? Daj nam napiš spodaj v komentar, da vidva tudi vaše mnenje. Jaz bi nekako rekla, da glede na to, da je šlo za najno poročno potovanje, pa za kar 3-tedensko potovanje, da niti ni bilo tako drago, no, moje iskreno mnenje. Tako kot je že stalnica na najinem kanalu, bomo si vse skupaj pogledali še v tortnem diagramu. Ker vsako potovanje, ki ga zaključiva in narediva stroškovnik, umestiva vmes še torten diagram, ker si je tako pač najlažje predstavljati stvari.
Scene so znane, ampak fajn je, da to zdaj še nekako združi z vizualnim inputom. a ne. Tako da, če hočete videti dejansko, kako izgleda božanje slončkov, če hočete videti, kako je, ko imaš svojo privat rezidenco na plaži, če hočete videti, kako je jesti škorpijone sred Bangkoka, potem mislim, da si morate res pogledati celotno serijo po tajski, tako da vas v bistvu na tej točki tudi vabim, da si jo pogledate. Vabim vas, da se naročite na najin YouTube kanal, da ne zamudite novih dogodivščin iz Nove Zelandije. Namreč zelo v kratkem začenjamo z drugo sezono popotniške serije po Novi Zelandiji. Do takrat pa, čau, čau! Čau!